È buono. Sì. Ah, ok. Là? Čakaj, Ja? samo sekundo, da še tole zalaufa, pa da pozdravim, po pa da gremo. Evo, Sara, izvoli. Ura delavnice joge je tvoja, hvala, ker si se nam pridružila. Tako da jaz vabim vse, da se vam tudi pridružijo preko Facebooka na našem Facebook strani in naredijo nekaj dobrega za sebe in za svoje dobro počutje. Sara, izvoli, beseda je tvoja. Najlepša hvala, Petra. Okay. Torej danes bomo imeli eno uro, ki ne bo čist sam joga, ampak bomo se malo pogovarjali o dihanju, pomenu dihanja. Zakaj ga v jogi tako da? Zdaj pa tehnične težave na moji strani, ok, se upravičujem, vse dela. Skratka, ja, pardon. Tudi vključili bomo nekaj joge, seveda, današnjo delavnico. Ampak, ja, malo bo bolj umirjena, malo bo bolj taka lena, večino časa bomo preživeli v sedečem položaju. Tako da vam priporočam, da si morda date kak polštar pod zadnjico ali pa da lahko ste v lotus položaju, lahko, v glavnem, katerikoli udoben sedeč položaj, v katerem lahko ostanete dlje časa. Vas povabim, da se najprej usedete tako. Skupaj bomo ne vem, slabo urco, 45 minut. Deloma bomo odgovorili na par vprašanj o dihanju, o meditaciji. Tako da kogarkoli, karkoli zanima, z veseljem skušam odgovoriti, tako da vas kar povabim v sodelovanju. Najprej bomo pa začeli z eno zelo kratko, zelo enostavno meditacijo, v bistvu samo eno kratko vajico čuječnosti, glih to, da malo pridemo v stik s svojim telesom, s svojimi občutji, da se malo umirimo, ker smo ponavadi vsi na takem zelo hitrem, natempiranem umu. Tako da vas najprej povabim, da se usedete v katerikoli udoben sedeč položaj in poskrbite, samo da bo vaš prsni koš čim bolj odprt, da je vaša hrbtenica zravnana, lahko naredite par zavojev z rameni nazaj. Naredite en globok vdih, najprej malo dvignete ramena proti ušesom in ob izdihu, da bi kar odložili eno breme, ki ga nosite na svojih ramenih. V izdihu sprostiš ramena čim bolj stran od ušes, čim bolj nazaj, da istočasno odpreš prsni koš. Roke lahko odložiš ali na kolenih ali na tleh, kjerkoli ti je najbolj udobno. Nadišaj en globok vdih. In ob izdihu počasi zapreš oči. Tukaj bomo ostali zdaj samo par minut, da se malo umirimo. Da malo sploh najdemo stik z našim dihanjem, o katerem bomo danes govorili. Tako da vas povabim, da najprej z zaprtimi očmi zgolj opazujete dihanje, naredite en globok vdih in opazite dvig prsnega koša. Skušajte opaziti premikanje trebušne prepone, vašega trebuha. In ob izdihu čim bolj spustiš prsni koš, stisneš popek proti hrbtenici, stisneš trebuh. In še enkrat globoko dih. Preskušaš imeti oči zaprte in vso pozornost počasi usmerjati navznoter, v notranjost telesa. In zgolj opazuješ premikanje prsnega koša, premikanje trebušne votline, trebušne prepone. Poslušaš svoje dihanje, poslušaš ritem, globino dihanja. Morda skušaš najti tvoj srčni utrip. Zgolj opazovati vso dogajanje v tvojem telesu, vse senzacije, vsa občutja. In ves čas pozornost usmerjaš na premikanje prsnega koša. In delaš čim daljše, čim globje, čim bolj povezane, pretočne dihe. Kot neko valovanje, da vsak vdih se poveže z vsakim izdihom. Počasi opazuješ sproščenost svojega celega telesa, začutiš stik tvojega telesa s podlago,
teža tvoja zadnica na tleh. V vsakem izdihu začutiš, da tvoja hrbtenica, tvoj trup rahlo pada proti tlom. Vso težo odlagaš in dovoliš, da se sprošča proti tlom, proti podlagi. In v vsakem vdihu začutiš, kot da se tvoj prsni koš, tvoja hrbtenica dviga proti stropu, kot da se povišuješ, da postajaš bolj dolga. Včasih začutiš sproščenost tvojega obraza, tvojega čela, začutiš točko med tvojimi obrmi in jo popolnoma sprostiš. Pozornost počasi usmirjaš na vse misli, ki se ti morda porajajo in se skušaš postaviti v eno vlogo opazovalca in zgolj opazuješ vsako misel, ki pride, brez da jo sodiš, brez da jo ocenjuješ, brez da se z njo identificiraš, ampak zgolj opaziš, morda kot nek oblak na nebu, ki zgolj pride in gre. Ni treba, da jo ocenjuješ za dobro misel, za slabo misel, ampak zgolj opaziš in spustiš. In povabim te, da si dovoliš spustiti vse misli, ki ti ne služijo, vse misli, ki ti ne pomagajo izboljšati kvalitete tvojega življenja, kvalitete tega trenutka. In da se upomniš, da imaš vedno možnost, da lahko vsako misel varno spustiš, da jo ne sprejmeš za svojo, da jo ne sprejmeš za svojo resnico. In da postaneš bolj pozorna na pogovor, ki ga imaš sam s seboj. Da ustvarjaš nek ljubeč, prijazen pogovor v svojem telesu. Najpomembnejši dialog, ki ga boš kdajkoli imela. Še radiš en globok vdih. Še vedno poslušaš, opazuješ svoje dihanje. In počasi odpraš svoje oči. Upam, da ste zdaj vsi se povezali s svojim dihanjem ali začutili, kaj se v telesu zgodi, če umiriš svoj dih, če ta postane bolj pretočen, globok, daljši, ne pa plitek in hiter, kot je ponavadi tekom dneva. Tako da zdaj bomo na hitro preletel skozi neke osnovne teoretične vprašanje o dihanju, tako da če ima tukaj kdorkoli kakršnokoli vprašanje, se lahko javi oziroma sodeluje z menoj. Jaz bom tukaj dosti kratka, da ne bom dolgo vezla, da ne bom zašla v kakve pretirane teoretične vode, ampak bi sam rada na kratko objasnila, zakaj je dihanje tako zelo pomembno, zakaj ga tokrat spregledamo, pozabimo, ker velikrat sploh ne pomislimo, da bi s kontrolo dihanja lahko karkoli dosegli, glede na to, da dihamo ves čas, dihanje večinoma nezavedno, sploh nismo pozorni, ampak je res, da vpliva na celotno telo, na naše doživljanje in da lahko z eno tako zelo enostavno, zelo hitro vajo res zelo občutno, zelo močno vplivamo na zdravje našega telesa, na naše mentalno zdravje, na našo psihično stanje. V jogi ga res zelo, zelo podarjajo. Dihanje sicer je pravzaprav bolj pomembno kot same joga sane, ki so zelo dan danes, tako si, ko pomislimo na jogo, pomislimo na sane, pomislimo na te telesne položaje, ampak v bistvu so to samo njihov namen je priprava telesa na boljšo izvedbo samih dihalnih vaj, ki so potem meditacija in vodijo naprej višjemu samozavedanju. Tako da imajo res v jogi izjemen pomen. Danes se mi zdi, da se veliko oziroma malo bolj novodobni znanstveni pristopi se bolj ukvarjajo s pomenom dihanja in nekako postaja bolj aktualen. Veste že, verjetno ste že vsi seznanjeni s tem, da z našim dihanjem lahko res vplivamo na naš živčni sistem, ker večino časa, ko smo pod stresom, ko smo živčni, anksiozni, nervozni, tesnobni, takrat je ponavadi aktivira naš parasimpatikus,
oziroma simpatikus, pardon, torej smo živčni, nemirni, naše telo je v tistem stanju beg ali boj. Takrat dihamo zelo plitko, zelo kratko, ne izkoriščamo celotne kapacitete naših pljuč in s tem v bistvu smo v nekem začaranem krogu, zato ker ti plitki dihi samo še povečujejo oziroma še bolj aktivirajo simpatikus. Simpatikus v našem telesu naredi vse tiste efekte, da smo še bolj živčni, torej da takrat so naše mišice napete, naše telo je takrat v nekem krču, vsa energija je v možganih. Takrat smo v bistvu pripravljeni na nek boj. Vse obratno od tistega, kar pa si mi želimo, vse obratno od tistega, kar v našem telesu v bistvu povzroča neko stanje ravnovesje, miru, neko stanje, v katerem se naše telo lahko obnavlja, v katerem prebava teče idealno, kjer smo mirni, kjer si naši organi lahko pomorejo, se regenerirajo. Skratka, in z dihanjem, s počasnim, globokim, povezanim dihanjem lahko zelo hitro preklopimo iz simpatikusa v parasimpatikus in tako pomagamo našemu telesu, da se sprosti, ker dan danes se mi zdi, da večina ljudi smo vedno malo pod stresom, vedno imamo pa nekih obveznosti, aktivnosti, ki nas čakajo in smo dosti živčni in že pol, pozabimo se ustaviti, pozabimo si dati malo pauze vsakem dnevu, da bi telesu privoščilo vsaj malo miru, vsaj malo odmora, da se lahko regenerira, da se lahko malo pomore. Z dihanjem pa to zelo hitro dosežeš. Potem v jogi, na primer, vedno nam so v šoli joge vedno govorili, da način, kako dihaš oziroma kvaliteta diha, bo narekovala kvaliteto tvojega življenja in bo določila, kako doživlja svoje življenje. In res je, da vsak trenutek, če se opaziš, če se ustaviš, začneš dihati globoko, takoj opaziš nek mir, neko spokojnost, več zadovoljstva v svojem doživljanju. Tako da vas povabim, da tekom današnje vaje oziroma vse do konca tele joge, da ste pozorni na svoj dih in da zgolj opazujete in slušate dela čim daljše vdihe, čim daljše izdihe. Bom še tekom vaje vse povedala, kako se pravilno diha in kakvi so res efekti vsake dihalne vaje. Da ne bom preveč dolgovesila s to teorijo, na koncu še samo to, da to takrat, ko res skušamo vključiti naš trebuh pri vsakem vdihu in izdihu, takrat pomagamo telesu, da res vključimo vse mišice, da aktiviramo naše notranje organe, ker dihanje deluje kot neka masaža, aktivacija vseh notranjih organov, kar še pol bolj pripomore k regeneraciji, aktivaciji, spodbuja pretok naše limfe po celem telesu, ki odstranja toksine. Potem vsak dolg izdih, velikrat se ne zavedamo, v bistvu ni najbolj splošno znano, da v vsakem izdihu, s tem, ko odstranimo ogljikov dioksid iz našega telesa, ki ga telo ne potrebuje več, v bistvu istočasno odstranjamo tudi toksine in različne strupe, ki so v krvi, različni plini, tako da zelo dolgim, učinkovitim izdihom lahko čistimo svoje telo, čistimo svojo kri. V naturopatiji to zelo podarjajo in verjamejo, da je dihanje pravzaprav ena zelo pomembna, zelo pomembna način eliminacije vseh toksinov v krvi. V jogi pa je to zelo pomembno, zato ker en tak simboličen, metaforičen pomen dihanja je, da vsak izdih je tvoja priložnost, da spustiš, opustiš vse, kar ti ne služi več in da s tem, ko dihaš globoko in povezano, si nekako pretočen, povezan z življenjem in vsak vdih je priložno, da spremeš nekaj novega, da vdihneš, spremeš nekaj, kar si želiš in ob vsakem izdihu opustiš vse, kar ti ne služi več, vso breme, vse stare misli, vse stare miselne vzorce in s tem načinom v bistvu dihanje lahko postane neka 24 ur na dan neka meditacija, ki ti vedno kadarkoli se spomneš, ti pomaga, da se povežeš sam s sabo, da opaziš svoje misli, opaziš svoja čustva in se povežeš s svojim telesom in si pomagaš pri vseh težavah, ali anksioznost, tesnoba, ali je strah zaradi različnih obveznosti, ali nek nemir, čigar razloga morda sploh ne veš, ampak pri dihanju in da se res pomiriš, pomaga svojemu telesu, da se spravi na parasimpatikus, pomagaš toksinom, da grejo iz svojega telesa, pomagaš limfi, da postane pretočna
Skratka, in še in še ogromno nekih koristi. Se sem zdi, da danes vsi poznamo slavnega Winhofa, ki je z velik pozornosti spravil na dihanje in on tudi podarja koliko v bistvu blagodejnih koristi z dihanjem, s pravilnim dihanjem, podajamo svojemu imunskemu sistemu, svojemu živčnemu sistemu, srčno-žilnemu sistemu. Ob vseh dihalnih vajah v bistvu manjšamo nivoje stresnega hormona v telesu, pomagamo bolj veselim hormonom, kot so endorfini, serotonin, dopamin, da pride v naše telo. In zelo hitro, če si pozorn na dihanje, vidiš, da lahko prideš v dobro voljo, lahko te spravi v neko bolj euforično stanje. Tako da res, res priporočamo, da mogoče v naslednjih dneh se kdaj spomnite in poskusite na hitro eno dihalno vajo. Ok, da ne bom dolgovezla z teorijo, zdaj bomo začeli s parimi dihalnimi vajami. Najprej bomo naredili sam mal razgibov za naša ramena, naš vrat, da mal sproščimo vso napetost, ki jo sicer nosimo v naših mišicah, ki so večino časa zelo zategle, mal bomo odprli prsni koš. Tako da vas kar povabim, da se usede, oziroma se že sedite, da ostanete v sedečem položaju, če mogoče kdo že čuti kaj mravljincev v vaših nogah, lahko mogoče predstavite v drug položaj, lahko stegneš noge, malo stresiš kolena, lahko prideš v položaj metuljčka, lahko pa tudi prideš v Thunder Pose, daš palca skupaj, kolena skupaj in se usedeš, spustiš svoje boke na svoje pete. Skratka, spet najdeš en položaj, ki ti tukaj najbolj odgovarja. Paziš, da je tvoj prsni koš odprt, da je hrbtenica spet podaljšana, ravna. Roke odložiš kamorkoli hočeš. In če želiš, lahko zapreš oči, če želiš, ostanejo odprte. In najprej začneš krožiti svojo glavo. In tukaj res probaš raztegnuti oziroma začuti, čim več raztega v vratni mišici. Lahko začneš najprej s pol krogi, samo brada po prsnem koču od leve proti desne. Istočasno ramena potiskaš proti tlom, da začutiš ta največji razteg na strani vratne mišice. In počasi zapelješ glavo v cel krog. Zapreš oči, res počasi pripelješ pozornost na svoj vrat. Pazuješ vse raztege, čim bolj sprostiš in če čutiš, da imaš kaj več zateglosti, kakve vozličke, več napetosti, lahko glavo, nasloniš v eno smer, tam zadržiš dlje časa. Lahko si malo pomagaš, narediš kratko masažo, si s prsti na dlani v krožnih gibih, pritisneš ta prostor v ramenih na vratu, ker čutiš največ napetosti, narediš pa nežnih krožnih gibov. Malo pomaga svojim mišicam, da sprostijo svojo napetost. In počasi pripelješ glavo naprej, spustiš brado proti prsnemu košu, gledaš proti tlom, prepleteš prste na dlaneh in daš dlani na zatilje tvoje glave, še skoraj na zgornjo stran vratu in nežno potiskaš glavo naprej, da začutiš maksimalni razteg na zadnji strani vratu. Paziš, da je prsni koš ves čas odprt, hrbtenica zravnana. Tukaj ostaneš par vdihov in izdihov in ob vsakem izdihu rahlo potisneš glavo še bolj naprej, da res začutiš razteg na zadnji strani vratu. Še en globok vdih in ob izdihu spustiš. Ok, se greš, prideš naprej na ramena, začneš krožiti z rameni najprej nazaj, čim bolj odpiraš prsni koš in potem skupaj stisneš lopatice. Ti lahko malo pomasiraš te vozličke, ki se pogosto delajo v predelu med lopaticami. Zamenja smer, vrti še naprej. To so take zelo, zelo, zelo enostavne osnovne vaje. Jih to, kde malo razbremenimo, malo sprostimo napetost, da se malo pripravimo za naslednje dihalne tehnike. Zdaj ob vdihu dviguje stegnene roke proti stropu, uskladiš dihanje in premikanje, tako da globoko dih dvigneš, stegneš roke in izdih včasih spuščaš roke ob telesu nazaj do podlage. Še enkrat globoko dih, pa stegneš celo telo, pretegneš hrbtenico, podaljšaš in ostaneš tukaj gor, roke so stegnene
In lahko zdaj izmenično dviguješ eno in po eno dlan proti stropu, da začutiš celoten razteg po tej strani trupa, da bi hotel nekaj na stropu dosežiti in dol vzeti. In globoko dih, prideš nazaj na sredino in ob izdihu sprostiš. Ok, sprostiš ramena in še enkrat vdih, dvigneš roke, stegneš. In ob izdihu odpreš prsni koš in potisneš komolce čim bolj nadalj. Lopatice stisne skupaj, komolce drug proti drugem, da začutiš razteg v ramenskem obroču. Vdih, lopatice skupaj in izdih stegneš. Roke navzgor, podaljšaš hrbtenico in še enkrat. Globoko vdih, odpreš prsni koš in izdih stegneš roke naprej. Vdih, komolce nazaj, odpreš prsni koš. In izdih, stegneš roke. In zdaj pokrčiš roke in pripelješ dlani na komolce. Narediš en tak kvadrat. Komolci z rokami. In potisneš roke čim bolj nazaj v glavo. Da spet maksimalno odpreš prsni koš. Začutiš razteg tu po rokah. In se navzdol po stranskih trupnih mišicah. Narediš en globok vdih in ob izdihu še malo potisneš komolce nazaj. In zdaj lahko spet izmenično dviguješ en in pen komolc. Tukaj lahko malo eksperimentiraš, opazuješ svoje telo, vso pozornost usmeriš navznoter, da začutiš, kaj tvoje telo potrebuje več raztega, ki nosiš več napetosti. In se počasi začneš obračati proti levi, proti desni, naredimo še malo zasukov celotnega trupa in hrbtenice, da aktiviramo notranje organe. In zdaj začneš krožiti z komolci. Najprej zapreš prsni koš, lopatice na razni, potem odpreš prsni koš, potisneš komolce nazaj. Narediš par zavojev. Če ti je lažje, lahko stegneš roke navzgor, pretegneš celotno hrbtenico in ostaneš tukaj, narediš par zavojev. In to, da malo prezračiš svojo hrbtenico, da sprostiš vso zastalo energijo. Dovoliš nov dotok energije, nov dotok krvi v svoj trup. Ideš počasi nazaj na sredino in sprostiš. Lahko stresiš roke, stresiš ramena. In če ti udobno ostaneš v istem sedečem položaju, če že čutiš mravljince, lahko se spet malo prestaviš, zamenjaš položaj. Ideš nazaj v lotus ali nazaj v thunder pose. Ok, zdaj bomo naredili par dihalnih tehnik. Upam, koliko bo imel kaj časa, upam, da je ne tri. Tiste, ki so jogi najbolj pomembne. Najprej bomo začeli zelo osnovnim trebušnim dihanjem. Najbolj pravilnim dihanjem, takšnim dihanjem, ki bi ga naj vsi ves čas izvajali, ampak ga žal skoraj nikoli. Je najbolj naravno dihanje. Če opazujemo, na primer, otročke, dojenčke, kako dihajo, vidimo, da dihajo ponavadi trebušno, da res je občutno dvigovanje trebuha in spuščanje trebuha po vsakem izdihu. Dihajo zelo počasi, zelo globoko, zelo mirno, spokojno, povezano, medtem ko mi odrasli zelo velikrat dihamo zelo hitro, plitko, sploh ne uporabljamo trebuha, že pri prsne koši se komi kdaj opazi, da sploh dihamo. Kar je v bistvu, ja, izkoriščamo zelo, zelo nizko kapaciteto pljuč, efekt dihanja, sploh ni dosežen, ni nobenega premikanja notranjih organov, ne raztegujemo pljuč, ne aktiviramo diafragme, ki pa v bistvu pomaga za aktivacijo diafragme, aktiviramo notranje organe in pa v bistvu, ja, z vago živcem še pol dostopamo tudi do naših možganov, da se aktivira parasimpatikus. Tako da ja, spet vas povabim, da se usedete v enotom položaj, kjer lahko odpreš prsni koš, podaljša svojo hrbtenico, ker to je zelo pomembno, če si ves čas puklast oziroma če si zapiraš prsni koš, dihanje nikoli ne bo moglo biti optimalno. Zelo je pomembno tudi, da imamo močne prsne mišice, ker tudi od tega je odvisna učinkovitost našega dihanja. Zdaj, če želite, lahko morda še enkrat zapreš oči, da lahko malo bolj začutiš dogajanje v telesu. Če hočeš, lahko
ostane oči odprte. In eno roko položiš na svoj trebuh, eno roko položiš na svoj prsni koš. In najprej začneš zgolj s svojim normalnim načinom dihanja, da vidiš, kje si, kako ponavadi dihaš. Narediš en globok, dolg vdih in dolg izdih. Diha skozi nos. Če čutiš, da imaš velik neke napetosti, da se rabiš malo umiriti, lahko narediš en globok vdih skozi nos in en izdih skozi usta, da malo pomagaš razbremeniti vso napetost. Sicer se ves čas, vsaj v jogi, velja pravilo, da se diha ves čas skozi nos. Zdaj s svojimi rokami počasi začutiš premikanje prsnega koša, premikanje tvojega trebuha. In skušaš počasi ob vsakem vdihu maksimalno dvigniti, napolniti svežim zrakom svoj trebuh. Najprej trebuh, šele na to napolni svoj prsni koš. In ob vsakem izdihu v istem vrstnem redu najprej sprazniš svoj trebuh, popek nežno potisneš proti hrbtenici, da res iztisneš v zrak, ki ga ne potrebuješ več in šele na to sprazniš prsni koš, da čutiš padec prsnega koša. Spet narediš globok vdih, napolni svoj trebuh maksimalno, kot balonček, se dvigne, se razprostre tvoj trebuh, dvigneš prsni koš. In ob izdihu spet stisneš popek proti hrbtenici, balonček se spusti nazaj, stisneš prsni koš oziroma spustiš prsni koš. In še enkrat globoko dih. Napolniš trebuh, začutiš dvig prsnega koša, poravnaš morda ramena, hrbtenico, če so se ti že vmes malo spustila navzdol, paziš, da je prsni koš odprt, hrbtenica ves čas poravnana. In ob izdihu stisneš trebuh nežno proti hrbtenici in spustiš prsni koš. In še enkrat globoko dih, dvigneš trebuh. Velik problem je tudi pri puncah, ker velikokrat nezavedno stiskamo trebuh navznoter in to v bistvu naredi naše dihanje še bolj plitko, še manj učinkovito, še manj zdravo. Tako da tukaj res skušaš napolniti trebuh, ga napihniti, tako kar lahko. In ga ne skuša držati noter in biti suha, ampak ga res dvigneš, da s tem v bistvu pomagaš notranjim organom, da se aktivirajo, da jih s tem način masiraš, da dovoliš pretok krvi, pretok energije po celem telesu. In še enkrat globoko dih, dvigneš trebuh, napolniš trebuh, dvigneš prsni koš in ob izdihu spustiš trebuh. In prsni koš. Se bomo še ostali tukaj par vdihov in res vas povabim, da zaprete oči. In v tem ritmu dihanja opazuješ, kaj se dogaja v notranjosti tvojega telesa. Ali pa zgolj poslušaš, opazuješ potovanje zraka vse preko nosnic, preko grla, po grlu navzdol. Do pljuč, do tvojega trebuha. In ob vsakem izdihu narediš čim daljši izdih, v jogi se to imenuje ujjayi, dihalna tehnika, ko glas, ki ga spustiš ob izdihu, je res, kot da bi skoraj malo zacmrčal, pa se malo požgečkal z rakom po grlu, ali pa mogoče ko nek zvok oceana. Tak. Zasliši zvok in s tem v bistvu res narediš en zelo učinkovit izdih, iztisneš v zrak iz pljuč, ki ga ne potrebuješ več v zrak, ki nosi strupe, toksine, ki mora zapustiti svoje pljuča in s tem omogočiš, da je izmenjava zraka čim bolj učinkovita, da imaš čim več prostora za nov zrak, ki v vdihu vstopi v tvoje telo. Prav tako pa ima učinek predvsem, da pomirja tvoj um. Tako da res skuši v vsakem izdihu ustvariti ta zvok. Lažje malo pretiravaš. Ob tem dihanju, zdaj, ko morda se še prvič srečaš s tem trebušnim dihanjem, lahko res pretiravaš in da že vsaj zgleda zelo pretirano. Pretirano dviguješ trebuh in stisneš, ker verjetno v resnici v realnem življenju med ljudmi ne počnemo tako, ampak res se trudiš, da vidiš, kako bi dihanje pravilo moglo zgledati, kako maksimalno aktiviraš svoje pljuča, svojo diafragmo. In opazuješ, če morda začutiš
pretok energije, več toplote ali pa samo eno pomirjenost. Če želiš, lahko bi roki spustiš na svoj trebuh, če ostaneš tukaj. In res skušaš tudi zrak usmeriti v zadnji del tvojega spodnjega hrbta. Da v vsakem vdihu napolniš svoj trebuh in začutiš, da napolniš tudi zadnjo stran. Lahko daš svoje roke na ledveni del, torej na spodnji del tvojega hrbta. In ob vdihu sam si predstavljaš in skušaš privabiti oziroma poslati vdihnjeni zrak tudi v ta del. Da res celoten trup maksimalno napolniš z novim zrakom. In s tem omogočiš optimalno cirkulacijo krvi v tvojem telesu. En globok vdih in počasi, najkrat sprostiš roke ali na kolena. Spet, če želiš, se lahko prestaviš v drug položaj, če ti je morda neprijetno. In zdaj bomo šli na eno dihalno tehniko, ki je v jogi zelo pomembna, imenuje se Kapalbhati. In zelo je pomembna, ne samo zaradi vseh teh koristi, ki sem jih opisala do sedaj, da pomiri tvoje telo, da aktivira cirkulacijo po celem telesu, ampak je precej pomembna pri prebavi, zato ker res aktivira in stimulira peristaltiko, aktivira vse tvoje notranje organe in v bistvu ustvarja notranji ogenj, ki pospeši prebavo, izboljša absorpcijo hranil, poveča eliminacijo vseh strupov toksinov iz telesa. V jogi sicer verjamejo, da zato, ker tukaj je naša solar plexus oziroma srčna čakra, ne srčna čakra, sončna čakra, da ta ogen v telesu, ki ga s to dihalno tehniko ustvarjaš, da veča tvojo življenjsko energijo, veča tvojo voljo, neko notranjo motivacijo, samo disciplino in krepi tvoje trebušne mišice, tvoje notranje organe. Tako da je res zelo pomembna, predvsem pa je zelo koristna pri eliminaciji vseh toksinov. Sicer morda zgleda malo bolj naporno, ampak ja, spet prideš, ostaneš v sedečem položaju. Ena roka gre, lahko obe roke ali pa ena roka, spet gre na predel popka na tvoj trebu. Narediš globok vdih in par čim globi, čim daljši vdih in hitre izdihe. Tukaj je ves poudarek v bistvu na izdihu. Izdih je aktiven, vdih je zelo pasiven. Nobene pozornosti ni treba dajati na vdih, ampak samo na izdih. In v vsakem izdihu stisneš popek proti hrbtenici, stisneš celoten trebuh, celoten ta balon tvojega trebuha čim bolj skupaj. Da res iztisneš vse iz pljuč, iz trebuha, kar ne potrebuješ več. Ok, narediš en globok vdih in greš ob izdihih, dihaš skozi nos spet. Ustvarjaš ta zvok in ob vsakem izdihu potisneš trebuh proti hrbtenici, popek proti hrbtenici. Čim bolj stisneš. In še enkrat, če ima kdo kakršnokoli vprašanje tukaj, če morda ne ve, kako točno se to izvaja, lahko vpraša. Si se narediš en globok vdih in bomo šli za 10 ponovitev oziroma 10 hitrih izdihov. Globok vdih. In izdih. Ok, malo počakaš. Ta zna biti malo bolj naporn, malo bolj intenzivn, zato ker niso močni vdihi, imaš včasih občutek, da ti malo primankuje zraka. Bomo šli še eno ponovitev, narediš spet globok vdih, odpraš prsni koš, previješ ramena nazaj, podaljšaš hrbtenico. Vdih in spet ob izdihih, lahko še malo tukaj si pomaga z dlanmi in nežno pritiskaš trebušno steno proti hrbtenici. In greš, izdih. Ok, spet en globok vdih in izdih. V jogi to vajo res uporabljajo zelo, zelo pogosto, ker ima ogromno enih blagodejnih učinkov. Res pa je, da ustvarja toploto
energijo, tvojem telesu, tako da ni priporočena za ljudi, ki ne vem, če imaš morda vročino, če imaš ogromno toplote v svojem telesu, če imaš glavobol, takrat ta vaj ni priporočena, ker je nekako obratni efekt od tistih dihalnih vaj, ki ohladijo, pomirijo tvoje telo. Ok, gremo še eni dihalni vaj, ki je dosti bolj enostavna, dosti bolj meditativna. Preden gremo še na zadnjo, najdaljšo meditacijo. Pri tej dihalni vaji boš uporabil svojo dlan in v bistvu gre za izmenično dihanje skozi obe nosnici. Po jogi namreč verjamejo, da imamo te energijske kanale po celem telesu in en je leva nosnica povezana z levim kanalom, desna nosnica z desnim in ko greš, ko izvajaš to dihalno tehniko izmenjajočega dihanja, v bistvu uravnovesiš energijo v svojem telesu, uravnovesiš, uskladiš levo-desno možgansko hemisfero in kadarkoli si, ne vem, imaš občutek, da si raztrešen, razvojen, da nisi v miru, da nisi v nekem balansu, lahko zelo na hitro narediš eno vajo in ja, da je tako občutek spokojnosti, uravnovešenosti, miru. Tako da ja, dvigneš desno dlan in najprej daš desni palec na desno nosnico, jo zamašiš in narediš globok vdih samo skozi levo nosnico, vdih. Zadržiš in sprostiš desno nosnico in daš mezinček na levo nosnico in izdih skozi desno nosnico. Dolg izdih. In zdaj spet vdih. Desna nosnica ostane sproščena, leva je zamašena. Narediš globok vdih skozi desno. Zamenjaš s palcem, zamašiš desno nosnico, sprostiš mezinec, sprostiš levo nosnico in globok izdih skozi levo nosnico. In spet ponoviš vdih skozi levo. Zamenjaš mezinec na levo nosnico, sprostiš desno in dolg izdih skozi desno nosnico. In spet globoko vdih skozi desno. Zamenjaš, zamašiš desno, sprostiš levo in globok izdih skozi levo nosnico. In spet globok vdih skozi levo. Zamenjaš, sprostiš desno, zamašiš levo in izdih skozi desno. In še enkrat globok vdih skozi desno. Zamenjaš, zamašiš desno, sprostiš levo in dolg izdih skozi levo nosnico. Enkrat globok vdih. Zamenjaš in izdih skozi desno. Zdaj dodamo eno stopnjo in si se globok vdih skozi desno. Zamašiš obe nosnici in zadržiš ta prostor med vdihom in izdihom. Zamašiš obe nosnici in ob izdihu sprostiš levo, zamašiš desno, narediš dolg izdih skozi levo nosnico. In še enkrat globok vdih skozi levo. Zamašiš, zadržiš, obe nosnici sta zaprti. In izdih skozi desno. In še enkrat globok vdih skozi desno. Spet zamašiš, obe nosnici zadržiš. In izdih skozi levo. In še enkrat globok vdih skozi levo. Zamašiš, zadržiš in izdih skozi desno.
Okay. Pri tej vaji se potem to še stopnjuje, vključi štetje. Pri vsakem vdihu, laj, začneš štetjem do tri, zadržiš obe nosnici, zadržiš prostor med vdihom in izdihom, spet šteješ lahko do tri in potem ob izdihu ponovno. Cilj je, da čim bolj podaljšuješ trajanje vdiha in izdiha s poudarkom na izdih. Ker če je vsak izdih daljši kot je vdih, s tem še dodatno aktiviraš parasimpatikus, še bolj pomiriš svoje telo, ker nekako se enači, da izdih te pomirja, medtem ko vdih aktivira in vedno mora biti izdih daljši od vsakega iz vdiha, izdih daljši od vdiha. Ok. Ena izmed zelo, zelo podobnih, no, dihalnih vaj, ampak zelo enostavnih in ki jo res lahko izvajaš kadarkoli, kjerkoli, ko se spomniš na njo, je, da si zgolj v mislih šteješ trajanje, brez kakršnih koli pripomočkov v roke, za kjerkoli, tukaj ti ni treba zamašiti nosnic, ampak da si zgolj šteješ v glavi, na tem, ko ne vem, čakaš na avtobus, hodiš, si v trgovini, karkoli, in lahko je en eksperiment, ki ga morda kdaj v prihodnosti lahko narediš, da si zgolj šteješ trajanje vsakega vdiha, začneš pri tri, in počasi povečuješ, ko skušaš priti do 10, do 12, nek idealno razmerje je, da vdih nekje med 6, med 10, lahko počakaš in potem izdih do 12. In da opazuješ zgolj tvoje reagiranje na takšno dihanje in opaziš, da te res pomirja, da te uravnovesi in da je zelo, zelo blagodejno. In zdaj, za zaključek, bomo opravili še eno meditacijo, eno šavasano, katero se vedno vsaka joga seveda konča. Tako da žal vas ne vidim, ampak vas povabim, da se vsi uležete na tla, na svoje joga podlage, če jih le imate. Se popolnoma sprostiš, uležeš, daš stopala narazen, roke ob telo, lahko daš roke stran v telesa. Dlani so obrnjene proti stropu. Če želiš, lahko se najprej malo pritegneš, morda dvigneš roke čez glavo, pritegneš celo telo, pritegneš hrbtenico, rahlo dvigneš prsni koš, dvigneš spodnji del hrbta stran od podlage. En globok vdih in ob izdihu spustiš vso težo telesa nazaj na tla. Pripelješ roke nazaj ob telo. Dlani v boke, odpraš dlani proti stropu in počasi zapraš svoje oči. In spet, če želiš, lahko daš eno dlan na svoj trebuh in drugo dlan na svoj prsni koš. In najprej vso pozornost počasi pripelješ spet na svoje dihanje. Ob vsakem vdihu opazuješ premikanje prsnega koša, vključiš premikanje trebušne prepone, dvigneš svoj trebuh, trebušno votlino in ob izdihu opazuješ padanje trebuha, padanje prsnega koša. In še enkrat globoko vdih. In ob izdihu začutiš vso težo tvojega telesa na tleh. Dovoliš, da tvoje telo pada proti tlom. Začutiš stik telesa, vse točke, kjer se tvoje telo stika s podlago. Čutiš težo svojih nog, težo svoje zadnjice, svojega trupa, svoje glave. In ob vsakem izdihu dovoliš, da se tvoje telo popolnoma sprosti. Vsa napetost, ki jo nosiš v sebi, lahko ob vsakem izdihu zapusti tvoje telo. In se morda spomneš na začetne besede, da ob vsakem izdihu lahko pustiš vse, kar ti ne služi več, vse stare miselne vzorce, vse misli, ki ne izboljšujejo kakovost oziroma kvaliteto tvojega življenja, ki ti ne pomagajo rasti. Vsak trenutek imaš priložnost, da opustiš vse, kar močeš več nositi s seboj. In vsak izdih
и приложност да то опустиш. И на всяким удиху, ако спремеш ново, така си желиш да станеш преточно повезан življением. И след глубоко дих, тяро бездиху, спростиш свое тело, да чудиш попълно спрощено своих ног, своих стопал. Попълнома спростиш все пръща на своих ногах, своя пета. Попълнома спростиш своя колена, спростиш своя стегна, своя буке. Попълнома спростиш свой требух, свой пръстни кош, спрости своя рамена, своя роке, своя комовца, все пръсти на рока. Понова спрости свой врат, своя главо, спрости свой образ, попълнома спростиш своя очи, своя уста, свой нос. Спростиш своя чело и зачутиш предел ме точми, предел ме добърми. Попълнома спростиш тисто точко. In še enkrat s pozornostjo preletiš celotno telo in opazuješ vse zaznave, vse senzacije, vse, kar se poraja v telesu, vse misli, vse občutja in zgolj opazuješ in dovoliš. Dovoliš, da vse pride in gre, vsaka misel, brez da se zasidra, pa zgolj jo opaziš in spustiš. Narediš en globok vdih in se počasi obrneš na svojo desno stran, pa z desnim komolcem, kjer stariš en polštor, se nasloniš na desni komolec, se počasi vrneš nazaj v sedeč položaj. In ko si pripravljen, pripravljena, počasi odpreš oči, pa še malo prostiš ramena, narediš par zavojev, streseš roke, karkoli ti odgovarja. In lahko še daš eno zahvalo sam sebi, da si si omogočil, da si si podaril malo sprostitve za svoje telo. In najlepša hvala v mojem imenu vsem vam, to je zdaj z moje strani vse. Tako da Petra, hvala za priložnost za tole delavnico. Upam, da ste se kaj sprostili, kaj nadihali. Sara, hvala tebi. Jaz mislim, da smo vsi fej sproščeni, da smo se naučili nekih novih tehnik meditacije in pa pravilnega dihanja, vsekakor. Hvala tebi, Sara, ker si se odzvala našemu povabilu. Ob tej priložnosti bi pa rada povabila še enkrat vse, ki so nas spremljali, da se nam pridružijo na naslednji delavnici, prav tako v sredo, ob 6. popoldan, ko bomo usvajali nekatere yoga pozicije in pa pozdrav sonca, ne? Ja, res je. Super. Hvala enkrat, še enkrat, Sara, in se vidimo prihodnji teden. Hvala vam. Dio. In naprej. Čau. Čau, čau. Dio. Čau.